To rezolucijo, katero bomo danes prebrali, smo izglasovali na zadnji skupščini civilne inicijative izbrisanih aktivistov. Potem sta dve osebe, ne glede, da smo spoštovali sve točke skupščine, povlekle svoj podpis iz te rezolucije. Zakaj pa jaz ne morem o tem govoriti? Bo so mogoče enkrat bodoče te dve osebi govorile. Tako da, samo to, to je točno tako, kot je bilo izglasovano na skupščini civilne inicijative izbrisanih, z mogoče par olepšave, kako se reče, s par lepih besed in z eno, na koncu z eno pesmico, katero boste slišali. Doktor Borut Brumen je v intervju Izbrisu za večer 11.12.2004 rekel, da se ksenofobija ne splača, ampak plača. Bil je antropolog, aktivist in neumorni borec za pravice zatiranih in kritik arogance političnih elit. Njegovi lucidni, vizionarski teksti so zasekali v srž družbene problematike. Defašizacija in denacifikacija se zgodovinsko gledano žal vedno začne z zahtevo, ki pride od zunaj skupnosti. Boleči proces defašizacije se vendar mora nadaljevati, izpeljati in končati znotraj skupnosti, da se ne bi napačne odločitve in odgovornost za krivice prenašala v naslednje generacije. Rezultat mora biti zakonska prepoved zanikanja grozodejstev, kaznovanje izpostavljanja izbrisanih naci superiornost različnih akterjev ter sankcioniranje tistih, ki so zakrivili izbris in s tem izkazali lastno naravnanost. Zakaj govorimo o nacifašizmu? Ker želimo poudariti, da je birokratski etnocid izbrisa primerljiv zločini nacističnega fašizma. Proces defašizacije Srbije in denimo Ruande še ni končan. Slovenija ima priložnost, da prehiti te dve ksenofobni fašistični državi tako, da brez zunanjega diktata podvrže tiste, ki so izbris zakrivili in so zanj odgovorni pravnim postopkom, s katerimi bo njihova krivda in odgovornost pravno in realno sankcionirana, ter se tako izbriše svetovne mape fašističnih držav. Izbris 25.671 oseb iz registra stalnih prebivalcev je vsekakor dosežek nacifašistične ideologije, ki so jo izvedli in jo še vedno poosebljajo ljudje z imeni in priimki. Proces defašizacije v Sloveniji je odvisno od vseh stalno bivajočih na tleh Republike Slovenije. Generacijsko bi bilo neodgovorno, da ta boleči proces prepustimo zanamcem. Z osebno in javno obsodbo se lahko distanciramo. Če se tudi odločimo za osebno distanciranje od izbrisa, se skušamo izogniti odgovornosti, da bomo še naprej živeli v nacistični skupnosti, kar smo vendar soodgovorni zaradi dejstva, da sta v Sloveniji uradno priznani le dve nacionalni manjšini, kljub temu, da bi glede na številčnost morale biti priznane tudi druge nacionalne in etnične manjšine v Sloveniji, ker v Sloveniji je vse toliko Romov kot Italijanov in Mačarov skupaj. Italijanov ali Mačarov je 10-krat manj kot Bošnjakov, Srbov, Hrvatov ali vsaj nekajkrat manj od števila Albancev. Zaradi tega menimo, da obstajata le dve pravični rešitvi, ki jih predlagamo v obliki vprašanj. Ali postanemo država brez nacionalnih manjšin
in ali postanimo država z enakopravnim priznavanjem manjšinskih pravic. Povzetek resolucije je izglasovane na skupščini civilne inicijative, kjer ugotavljamo in zahtevamo nujnost sodnega preganjanja brisalcev. To so Lojze Peterle, Igor Bavčar, Slavko Debelak in Alenka Prvinšek Mesojedec. Poleg tega je nujno sodno preganjanje tistih zagovornikov izbrisa, ki so za 10 let podaljšali trpljenje izbrisanih in na škodo davkoplačevalcev podvojili odškodnine. To pa so Janez Janša, Branko Grims, Andrej Šter. Potem je zakonska prepoved zanikanja izbrisa in pa ukinitev nacionalnih manjšin ali priznanje vseh etničnih in nacionalnih manjšin v Republiki Sloveniji kot kvantitativno oziroma kvalitativno enakih. Ko enkrat vemo za izbris, ne moremo več ostati tiho. Prebivalce in prebivalke Republike Slovenije pozivamo k podpori in nadaljevanju boja za priznanje izbrisa in kaznovanje krivcev. Prebrala bi še eno pesnitev nemškega pastorja in antinacista, teologa, ki je sprva podpiral Hitlerja, potem pa se je obrnil stran od svojih nacionalističnih prepričanj in bil celo interniran v Dachau. V času vietnamske vojne se je sestal s Ho Chi Minhom in bil v zvezi borec za jedrsko razorožitev in pacifist. Leta 1966 je dobil nagrado za mir Lenina. Umrl pa je v Nemčiji 1984. Naslov je Najprej so prišli. Ko so nacisti prišli po komuniste, sem ostal tiho. Nisem bil komunist. Ko so zapirali socialne demokrate, sem ostal tiho. Nisem bil socialni demokrat. Ko so prišli po sindikaliste, nisem spregovoril, ker nisem bil član sindikalistov. Ko so prišli po jude, sem ostal tiho, nisem bil jud. Ko so prišli po mene, ni bilo nikogar, ki bi spregovoril. To je vse, kar je zaobseženo v tem našem pisanju oziroma odločitva skupščine iz julija letošnjega leta. To je naša politična rezolucija. Seveda delamo na tem, da spišemo sve še ostale naše zahteve, katere morajo biti konkretizirane. Potem se lahko pogovorimo o tem, kaj je pomembno za nas, vsaj naše društvo, da spregovorimo o tem, kdo je edini človek, kateri lahko, ne edini, ampak recimo tako, človek, kateri ima kredibilnost, da se pogovarja z državo, katera je dobila nalogo na koncu konca, da uredi odškodninsko schemo. Kdo je ta človek, kateri bi lahko govoril v našem imenu, seveda po pogovoru z nami. To je edino Andreja Sakuči, verjetno poznate, kdo je Andreja Sakuči. To je človek, katerega nam je recimo Bog poslal, da ne širim priče dalje, katerega nam je Bog poslal iz Rima in kateri je rešil končno zadevo izbrisanih in to na en zelo lep način. Ne vem, koliko poznate, redko kdaj se zgodi, da se v Strasburu dobi 20.000 evrov za nematerialne, za duševne bolečine.
pa da ne širim, ta država ima, ne država, ta politična struktura ima celotno državo za talca. Za talca, ker na, za tih šest ljudi, kateri so dobili v Strasbourgu, je država dobila priliko, da se z njima pogovori, vendar država tega ni naredila. In potem je odpotoval v Strasbourg samo račun. Njihov račun je, kar ni malo, mogoče niti ni dosti, njihov račun je in ni šanse, da bi se zgodilo, da tega ne dobijo. Njihov račun je, to je šest ljudi, najnižji je 60 tisoč evrov plus 20 tistih nematerialnih bolečin, plus za duševne bolečine, to je 80, najmanjša sota je 80, največja je 250 tisoč evrov. Država je imela prilike, da jih pokliče na pogovor, da sklopi neko poravnavo in verjetno bi Strasbourg to odštiklo, država tega ni naredila. Da se vrnem na prvotno zadevo, gospod Sakuči ni človek od juče, tu obstajajo ljudje, kateri poznajo njegove pravniške dosežke v Strasbourgu, in mi mu verjamemo s tem, da tudi menim, jaz osebno menim, a upam, da civilne inicijative izbrisanih to podpira, o tem se nismo pogovarjali na zadnji skupščini kot o tej resoluciji, da gospod Sakuči lahko predstavlja vse stalno, sve izbrisane v Sloveniji. In edini človek, kateri z našim mandatom dobi pravico za pogovore z državo. Ne more to biti, mogoče bo država poklicala nekoga iz Zimbabve, ali ne vem koga. Dobro, ne bom, ker gospe se mudi, gospodični, da ne širim, še nekaj sem hotel povedati, a ja, da gospod Sakuči pozna pravo, ima izkušnje, ne samo on, tudi pisarna, v kateri dela, katera ni njegova, ampak je to pisarna Studio Lana in tako naprej, ampak dobro, ne bom več gnjavo. Bom kar šel na zadnjo točko, katera je mogoče malo privatiziram to današnjo zadevo. Hočem ponuditi človeku, kateri je podvojio, kot smo rekli v rezoluciji, podvojio odškodnine in trpljenje izbrisanih, hočem mu ponuditi, ker se tako vneto zalaga za državni proračun, predsedniku vlade, gospodu Janezu Janši, ponujam, da mi plača 25.671 centov, točno toliko, za svakega izbrisanega po en cent meni. In v tem primeru se jaz odrekam odškodnine, katera lahko mogoče odide na nekaj tisoč evrov, mogoče na tih 20 za duševne bolečine, pa še druge zadeve so tu. Tako da bi bilo lepo, da mu to prenesete in jaz ga bom čakal. In takrat, ko dobim njegovo nakazilo, takrat ponovim to, kaj sem danes ponovil. Odrekam se odškodnine. In na ta način bo on rešil vsaj mogoče za 20-30 tisoč evrov bo rešil državo Slovenijo, za katero se tako bori. In svoje davkoplačevalce. Mislim, da je to vse, edino, če imate kakšno vprašanje. Me zanima, je kakšen poseben razlog, da ste se ravno zdaj odločili za sprejem takšne resolucije? Ne, za to rezolucijo smo se odločili 18. julija.
do zdaj ni bila realizirana, ker smo pač bili lenji. Danes se ništa ni zgodilo, da bi to bio danas, današnji dan zelo bio za kaj pomembno. Kaj pa to zdaj poleti je to bilo v bistvu razlog, zato ker je Evropsko sodišče dosodilo odškodnine tem šestim? Prosim? Če poleti, a ne, kaj ste se dobili, a je to bilo zaradi tega, ne vem, da se k temu spodbudilo to odločitev Evropskega sodišča, ki ste opravljeni za teh šest posameznikov? Ja, seveda nas je to spodbudilo za nekatere take zadeve, ker končno je potrebno delati politično, ker mi ne živimo v sistemu pravne države, živimo v sistemu politične države. Živimo v sistemu, kjer politiki pišejo zakone, ne pišejo jih pravniki. Seveda, da nas je spodbudila ta odločba velikega senata v Strasburu. Tu nas je nekaj, kateri smo bili na velikem senatu, to je spektakularna zadeva, to se trebali videti. To je spektakularna zadeva, na kateri je po moji oceni se je najbolj pomembno, da se izkaže avtoriteta sodišča. Tu niso enja. Oni pridejo, uro imajo odvetniki naši, uro ima državno pravobranilstvo Slovenije in to se konča, 20 sodnikov pride. Zdravo, nasvidanje, kor odhaja. Zadeva je končana. Vse to vam bom povedal, ker smo skoraj da v intimni družbi. Trebali ste to videti, to je neverjetno. Država je takrat. Mi smo šli z avtobusom do Strasbura. Država je takrat poslala 9 svojih pravobranilcev. 9. Zna se, da samo en ima pravico govoriti. Zakaj pa 9? S čigavim denarom so potovali? 9. Verjetno so potovali s poslovnim razredom, verjetno je en od njih koštal več kot naš avtobus in verjetno... A veste kaj, Strasbur je lep. Kako lepo mesto je to. Shoppinga, koliko čete. Potem je to bilo to. Je bil še en izlet za vaš denar. In, dobro, to vas ne interesira, ali pa vas mogoče interesira, škoda, da nisi bil Blaž. To je bilo smešno. Naš državni pravobranilec je bral svojo obrambo, pa še takrat je štucal in mucal. Niti tega, niti kome da je uspel prebrati obrambo. In še to vam moram povedati, ne vem, če koliko to poznate, če se Slovenija ne bi pritožila na veliki senat, to vam govori o fašizmu, ker tu ni kraja. Ti ljudje se ne znajo ustaviti in jih moramo ustaviti. Če se Slovenija ne bi pritožila na odločbo malega senata, katera se je zgodila pred tem, bi sve potekalo mirno. Tako je dobila še zadnjo točko, še 13. točko obsodbe velikega senata, katera se imenuje nacionalna diskriminacija. A kaj je to? A kaj se bomo skrivali? Nacionalna diskriminacija se imenuje nacizem. Vsaj po moji oceni. In če bojo drezali še naprej, mogoče bojo prišli še do 374 člena zakona, kateri je v vseh državah enaki in se imenuje genocid. Ej, to je to. Lahko prosim, imate kakšno telefonsko številko, ki vas dobimo?